Alright. A ti si že kar požgal? Ja, rdeča luk. V bistvu je podcast edina zadeva, pri kateri lahko v rdečo spelemo, ali tako? Ja, to je res. Super. Ampak ok, še preden pa zares spustimo gorivne palce v reaktor, je fajn, Ciril, če se midva zahvaljava. V prvi vrsti seveda vsem tistim, ki ste do zdaj že poslušali podcast, spustili kšen komentar, obiskali našo spletno stran, si omislili kšen kos našega mrča in pa seveda zahvala Petrolu, ki nekako od začetka, praktično od začetka podpira tale podcast. Ciril, a si ti opazil, da zadnjič, ko smo komentirali tale naš hiter pobeg z pumpe, ne? Ja. Tanka in čim hitrej plačaj, smo v bistvu omenili samo tiste hitre blagajne, ne? Ja. Ampak pol se je usul ene par komentarjev, v smislu, kaj pa aplikacija na poti, ne? Ja, drži. Na to nismo pomislili, ampak je res najbolj enostaven način v bistvu, kako čim hitrej natankati, plačati in pobegati. Če nočeš tistih tvojih prest. Ne, jaz se strinjam. Je pa res, da jaz bom čisto iskren, jaz te aplikacijo sem imel, pa nisem več uporabljal, zato ker sem pol menil telefon, pa se mi kup stvari ni porihtal. Tako da se ne bom zdaj delal, da jo uporabljam skos, ampak jo pa dobro poznam pa njene prednosti. Pa preden gremo naprej. Sam še ena reč. Ja. Govorili smo o to, se veš, Jure pa z njegovim besednim zakladom, Petrol, prives, znan, varnosti in ne vem kaj, vse ti občutki, ki jih dobiš, poleg goriva pa prest, pa tako. Ampak je, škaj me vedno znova spomne. Prvič, men ful sede slikati avto na Petrolovih servisih, zato ker, ko začneš enkrat kompozicijo sestavljati, prav fajn pride streha, a veš, neko zaporedje nekih lajšt, pa ja. Avto, pa rdeča, modra. Pa še, in, ja. Ne, krpove. Ne, in hočem reči, da nazadnje je bilo to z Audi Omera 6, in mi je fajn pač slikati pod streho na bencinskem servisu, kar se hecen sliš, ampak ene stvari se tam kar poklapajo. Pa tudi, če dež lahko delaš, pa po noč so super fotke. Ej, pa v Lightroomu pol samo še vzameš vse rumeno, oranžno barvo in pustiš samo rdečo, pa modro, pa butnemo. Ej, zdaj smo čisto. Dost, totalno. Doktor Žagar, mi dva se upravičuje. Jaz se današnjega podcasta res ful veselim. Lahko tudi rečem, da sem na nek način pobudnik, za tale pogovor, ker je v zadnjem času bilo toliko enih tem takih odprtih, so se res dogajale na vse strani in sem res pripravljam že par mesecev v glavi in na papirju ena vprašanja in danes je lihtko sestavil, da je z nami dr. Tomaž Žagar, predsednik Društva jedrskih strokovnjakov in pa profesor jedrske energetike. Ja, sem vas prav predstavil. Ma ja, v bistvu začel kot raziskovalec na inštitutu, na raziskovalnem reaktorju, kot mlad, v bistvu takrat, če nadobudnem fizik. Pol pa šel malo v tujino, prišel nazaj v industrijo, društvo, pa da vzdržuješ malo stik z raziskavami in z širšo družbo, pa imam tudi en predmet na Univerzi v Mariboru, fakulteti za energetiko, ja. Super. Jaz, v bistvu je to malo znano dejstvo, tako med širšo populacijo, ampak ba je vsaka stvar, tle, ki jo mi vidimo živa, ne živa, na nek način malo seva. Zdaj, midva mogoče malo bolj dišiva po bencinu, a vi mogoče malo bolj sevate, kot midva? V bistvu, odvisen, mogo bi zmeriti, koliko smo težki, ne? Kvojo seva, me. Ne, kar je, ja, naravno sevanje vse posod okrog nas, tudi recimo kalije, ki je naravno sestavno del tudi naših kosti, tako da, ja, naravno sevanje je od nekdaj od nas je del vesolja. Ne, kot fizik, najprej je bilo sevanje, iz sevanja nastane snov, ne, najprej je bilo Big Bang, samo sevanje, sami delci in delci so sevanje, ne, in potem so se delci šele spravili skupaj v atome, iz atomov potem sonca, galaksije, tako da najprej bilo sevanje, potem snov. Ok. Jaz bi tako, da naredimo, no, še preden nekako stopnjujemo to zahtevnost vprašanj, pa vse skup bi, da razjasnemo neke gole osnove. Zdaj, recimo, da vam dam za narest uvod v tisto rumeno knjigo Jedrska for Dummies, pa da vi razložite v bistvu čist gole osnove, kaj sploh je jedrska energija? Ja, jedrska energija je v bistvu tista energija, ki veže jedra atomov skupaj, da stojijo skupaj, da se ne razletijo med sabo. Ne, toliko še poznamo, da pozitivni pa negativni poli se odbijajo, sam pozitivni se pa odbijajo, ne? Oni plus minus se privlači, če pa sam plus se pa odbija. In zdaj jedra atomov so samo plus,
Ne, vsi elektroni so v vsej snovi samo v krog, v elektronski vojnici, to še s kemije, recimo, se spomnimo. In potem, zakaj jedro potem stoji skup, če so not sam pozitivni protoni? In tist, kar jih skup drži, je močna jedrska sila, to je ena izmed četirih osnovnih sil, ki jih poznamo v fiziki. Običajno je sicer to, se učimo samo v elektromagnetni sili, to je ena osnovna sila, druga osnovna sila je gravitacija, to še tudi poznamo. Posta pa dve sili, ki sta ful pomembne za vsak dan življenje, sami sploh ne poznamo. To sta močna jedrska sila pa šibka jedrska sila, ki uravnavate vse, kar se dogaja v jedru atoma in dejansko sestavljate vesolje takšno, kot je zdaj. No? In jedrska energija je, ko se spremeni sestava atoma, jedra atoma, se en del te jedrske energije sprosti v obliki energije. Tako, kot če se recimo, kadar nekaj spustiš iz višine na nižino, se del gravitacije spremeni v potencijalna energija potem recimo kinetična energija, ne? Tam deluje gravitacija kot sila, v jedrski elektrarni ali pa v jedrskem reaktorju se pa sprošča ta močna jedrska sila, ne? Skozi različne jedrske reakcije, fuzija, fisija, to pa gremo naprej, ampak v osnovi je to, kaj je jedrska energija, to je manifestacija močne jedrske sile v jedru. Hude besede. Ne, se ja. A si hotel bolj preprost način? Ne, jaz sem hotel reči, da jaz itak pristopam sej, kako pa drugač z strani absolutnega in popolnega laika, ampak ravno zato bomo pa mogoče kakšno vprašanje, a veš, če kaj ne bom razumel, bom postavil pod vprašanje. Ja, ja. Imam tega veliko. Tega treba vprašati več, ne, ker ljudje dejansko vprašajo, ja, čak, ima jedrska sila, kje pa se jaz sečujem z jedrsko silo pa z jedrsko energijo? Uh-huh. Vsak dan je življenjo, kje jo vidim? Poglej v sonce. Sonce je en velik jedrski reaktor. Tam se vsak dan non-stop dogaja ta transformacija, da se močna jedrska sila, ki je zvezana v vodiku pa potem v heliju, sprošča in to k nam pride preko sevanja, vidnega sevanja svetlobe. Tako da vsak dan vidimo en jedrski reaktor, samo ne bo pogled. Hm. Dobro, veš. A si to hotel? Ja, sej. Ampak recimo, lih izslej tudi izhajajo pol tudi neki predsotki, no, zaradi tega, ker so te zadeve mogoče malo neznane, pa ker nekako vse skupaj izhaja iz tega, da iz nečesa mejhanga nastane nekaj velikega. Ne? Ja, v bistvu ta energija je polna mitov in predsotkov. Oziroma odnos javnosti do te energije je res takšen. Mogoče zato, ker je to zelo mlada veda. Mi dobrih 100 let nazaj, malo več, sploh še nismo vedeli nič o radioaktivnosti, nič o protonih, kamoli o jedrskih reakcijah. Marie Curie je recimo prva odkrila sploh radij, ki je poznala uran. Becquerel je malo prej leta 1890 odkril v bistvu sevanje, radioaktivnost pa jedrske reakcije. Cepitu kot tako so prvič odkrili, pa da se to dogaja šele 1939, ne, Liza Meitner pa to v Nemčiji, se pravi, to je manj kot 100 let stara, sploh poznamo to področje, ne, mislimo, da je to stara tehnologija, to je najnovejša tehnologija, kar je človeštvo sploh pozna, ne vem, notranje zgorevanje je starejše, ne, vetrnice so starejše, veter uporabljamo že stoletja in stoletja, ne, sončne elektrarne so bile prej narejene. Se pravi, fotovoltaičen efekt, taka poganja sončne elektrarne, je bil odkrit 1860 in 1880 je v New Yorku že prva sončna elektrarna delala na strehi ene stavbe. Ne? Tako da, zelo mlada, veliko se še učimo in iz tega pa tudi veliko tistih mitov, predsotkov, neznanja, ne, izhaja in ja, človeštvo se uči počasnej, kot nekatere stvari odkrivamo. Je. Ampak jaz razumem, da imajo predsotke, rečemo temu, nepodučeni, ne? Ne vem, recimo George Carlin, komedijant, je rekel, pogledaš povprečnega človeka, pa ugotoviš, da jih je polovica bolj neumnih, kot je ona, ne? In nekako razumeš, da te ljudje ne dojamejo tega. Ampak po drugi strani imamo pa razvite države, ki se ta trenutek odpovedujejo jedrskim elektrarnom. Tega ne razumem. Ja, v bistvu to ena, Nemče, ne? Ja. Kaj je to zares naredila. Se to. Ampak, če gremo tako naprej, zdaj nam tudi lahko to kasneje pridemo nazaj na Nemčijo, zakaj se je odločila za takšno potezo, pa kaj to pomeni tudi za celo Evropo. Ma čustva pa razumevanje enih dejstev okrog nas so bolj kompleksna stvar kot jedrska tehnika ali pa jedrska fizika. Saj meni se tako zdi in jaz ti tega ne znam dobro odgovor. Ne? Ja. Ja, se nisem pričakoval odgovor. Ampak, ne, jaz je pa tudi neko splošno razmišljanje, ki... Ja, jaz sem tak tip, da to upozujem, ne razumem, ne, pač dejstvo je, ne, tudi jaz to opažam, ljudje imajo mite, nimajo mite, vse niče se bojijo, če se bojimo, kaj nas je strah, ne, in
kako potem pristopati s tistim. Je pa nesreča pa jedrske energiji, mogoče to, da smo se v bistvu zelo hitro z njo spoznali in veliko ljudi se tega ustrašilo. Ne? Ampak, kaj si predstavljate recimo, da zdaj nekje v, ne vem, v Indoneziji pade nek avion dol, ne, se zgodi nesreča in potem Nemčija reče, zdaj bomo pa mi ukinali letalski promet. To je po statistiki je v bistvu to še bolj bizarna zadeva. Mislim, je jedrska nesreča bolj bizarna zadeva, kot pade enega aviona. Ja, je. V zgodovini imamo, mislim, tri takšne jedrske nesreče. Če smo že pa na srečah, da je pa se dobro dogovorimo, kaj na srečo se ene smo takih mitev, a v bistvu imamo 40 tisoč reaktorskih let izkušenj že do zdaj. To pomeni 40,000 let, če pomnožiš, koliko reaktorjev dela, pa koliko let že dela, je skupaj 40,000. Od tega 4 nesreče, 3 nesreče, ne, dejansko. To je bilo pravzaprav moje podvprašanje na to, o čemer ste govorila minuto nazaj oziroma še zdale. Namreč, koliko gre ljudem iz stroke, koliko ves mod, da kljub temu, da jedrska energija pomeni ogromno enega pozitivnega napredka v smislu, kako zajeti in izkoriščati energijo, koliko vas mod to, da se vedno znova, pa tudi razumem, zakaj omenja Černobil, pa Fukushima, pa bom rekel, ne spodrslaje, ampak kar naravne katastrofe. Razumem, da moramo o njih govoriti, ampak vsem se mi zdi, da se pa osredotočamo zelo veliko na točno te dogodke. Se je prav, ker se najbrž iz tega vsi stroka in tudi javnost največ naučijo, ker takrat do javnosti pride največji tok informacij o tega, o tem, kaj se je zgodilo. Jaz recimo, dobro, Černobil malo razumem, zaradi serije, zaradi dokumentarcev, zato ker je to že tok časa od tega menil, da sem veliko že prebral. V Fukushimi recimo, pa če zdaj me prašaš, vem, kaj je bilo, potres, pa cunami, se mi zdi, da razlitje sredice, kako je že bilo. Ne vem pa, kakšno je danes stanje tam, kaj so naredili, kako so sanirali in kakšno je stanje v tem trenutku tam. Na, to je, v bistvu, ja, gre na živce, ne, temot. In po svoje smo se pa znotraj industrije že malo navadili, to treba kar naprej ponavljati in kar naprej ponavljati. Ne. Ena taka zgodba je, daj naštej mi tri jedrske elektrarne, s tem, da ne smeš omeniti Černobila, ne smeš omeniti Fukushime, pa ne smeš omeniti oko treh mil, ki so te tri res zgodbe, ki smo se res veliko z njih naučili. Pa otok treh mil pri nas še noben ne poznal, stroke ga poznamo, ne? No še tri mi pove, ne? In pol vsi rečejo, ja, mogoče uno najbližjo pri nas, ok, Krško, ne? Ja. Pa pol, ja, kaj pa vseh ostalih 500-400, ki obstajajo, nobeno nič ni slišal, ne? Ne, nikoli slišal, ne. Ja, zato, ker je tam dela in je tist, kar mora delati, nič drugega, ne? In je v bistvu super zanesljivo in tako naprej. Počas smo se pol rekli, ja, to so v bistvu res tihi velikani. Velikan, ki dela, tiska mora dela in dokler dela, ga sploh ne opaziš, da je tam. Ja. Tako na tak način mogoče ljudje znotraj industrije mal gledajo na to foro. Ne. Zdaj, je pa res, da je strah zajebana stvar. Če se mal nazaj vrnem, ne jaz, ker sem bil še mulj, se spomnim, to je bilo kmal pol, tudi po Černobilu, vsi smo veliko To je bilo vse polha, ne smo se vozili, ne vem, smo bili takrat na morje, po te stari avtocesti imen Zagreba, pol naprej dol, ne, Lada je bila, stvenka, se jim pojma. Ampak meni je bilo prav strah, ko smo se imen palali, veš, tam, ko greš čez Krško polje, pa prav vidiš elektrarno tako tam v zadju, ne, a bomo imen, bomo zdržali, čakaj, a, dober, imen smo, ok, je. ne, ja, ampak pol se pa naučiš, kaj je bilo, kaj je zares bilo in pol to strah, ne, premagaš. Prav, strah je v tep, ne, moraš se v njem, moraš razumeti se zadeve in potem je lažje, ne. Pa, to tudi izhaja z tega, ker lih takrat, ko smo začeli dobro spoznavati jedrsko energijo, se je zgodila ta nesreča in pol, če pride skupaj s tem strahom, je odpravljanje tega strahu tok daljše obdobje, ne. Ja. Ampak prej, preden smo začeli ta pogovor, ste tako na hitrco omenil, pa sem vas zabremzil, Kaj je tist, kaj človek pomisel, prvi mit glede jedrske energije oziroma jedrskih odpadkov je to, da? Ja, da so tekoči, ne. In? Zeleni, ne. Ja. In kdo je krivec za to? No, to so sigurno, mislim, Simpsoni, ne. Vsi smo videli risanke Simpsoni in ja. Tam Homer celo v eni epizodi je radioaktivne odpadke žlica, ne. Seveda. Ja. Je pa znotraj stroke, da vpraš me, kakšne barve so res jedrski odpadki, ne? Ja. Oziroma radioaktivni odpadki, če smo bolj točni, radioaktivni odpadki so širši pojem, jedrski odpadki so ena izmed pod tega, ne? Dolgočasne sive barve, ne? To je v bistvu črne, ker v glavnem večina, vsi so trdni, ne? Pa še zmer v isti obliki, kot so v reaktorju, ne? A so? V glavnem so v isti obliki, kot v reaktorju, ali jih pa utrdijo, tako da postanejo še bolj odporni, ne? Velikih je tudi potem dejansko, recimo za betoniranih. Pa ne samo tako, da je okrog betona, ampak dejansko se
ulijajo v beton in da so trdni. Tudi če se prevrne, se nič ne zgodi. Ne. Ja, pa če se vrneva nazaj na Simpsone, zakaj so oni to odprli? A je bila kakšna agenda odzadi? Kaj se je dogajalo? Zakaj so, ker Simpsoni, če pogledamo, so v bistvu včasih točno napovejo kakšne dogodke, včasih so zelo realni v svojemu pogledu na svet. Zakaj se je pri jedrskih odpadkih oziroma nasploh pri jedrski energiji, zakaj so se tega na ta način lotili? Jedrska energija ima eno tako zanimivo zgodbo, kako se je razvijala v 50-ih, 60-ih letih, se točno ne vedelo v Ameriki, v Franciji, v Angliji, v Rusiji se je takrat razvijala in pol, ko je prišla ta naftna kriza, dejansko se je ful pokazala, kakšne so njene lastnosti. V bistvu je domač vir, neodvisen od uvoza, zanesljiv in dejansko imam pa velik energije na enem mestu. V te ogromni energijski gostoti, tem lahko malo kasneje še govorimo, ker je blazno zanimiv, ne? Ima možnost nadomestiti fosilne vire energije. Ne? Medtem, ko nekateri drugi viri tega enostavno ne more spodriniti, lahko dopolnjuje, ne more pa spodriniti, ta pa lahko. In pol se, kratko se to začel, so se kar naenkrat začel pojavljati informacije o tem, kako je jedrska energija v bistvu nevarna. Pa je bil kitajski sindrom film, pa so se Simpsoni začeli risati na ta način. Tako da tukaj težko je govoriti na nekih špekulacijah, ampak prav gotov je en zmagovalec prišel z tega ven, ker je bila jedrska potunka nadol. To so bili nafta pa premok. Ne? Tako da in koliko se vlaga v reklamiranje naftnih produktov ali pa premoga, pa fosilnih virov energije, mene ne bi čutil, da je bilo to malo povezan. Aha. Dej, naredimo serijo, pa tistele odpadke pokažemo slabo. Ne? Po drugi strani pa, a veš kaj se mi zdi, da tudi drži moč v taki zanimivi obliki, ali pa če je res taka velika prezenca, to fascinira. Ali je to veliki beli morski pes, ali je to Godzilla, ali je to tsunami, ali pa jedrska energija. Za jedrsko energijo, tudi po zaslugi jedrske bombe, velja, da je to nekaj nepredstavljivo zmogljivega. In pač ljudi to fascinira. Ljudi to zanima že po defaultu, se mi zdi. In okrog tega je potem lažji narest mogoče opeteno zgodbo v to. Ne? Ali je to un Homer Simpson, ki je mal naroden, pa je mal butl, pa v resnici ga imajo vsi radi. A veš, take kontraste skupi plest, se mi zdi, da prinese zanimive rezultate v škodo, seveda med drugim tudi jedrski energiji, seveda. Ne? Ne, ja. Tako da zdaj, jaz sem se malo pol skozi to zgodovino pojavljal, takrat je bilo res nastavljeno, da lahko jedrska energija prišla je do 10-20% recimo globalne oskrbe z električno energijo in potem so se začeli ta gibanje prav sistematično pojavljati po celem svetu. Ne? Tako da drugo glede te moči je pa res to, no, to je fascinira, še mene vedno fascinira, koliko je to v bistvu koncentriral vend energije in kaj se na ta način da narediti. Čist drugače razmišljaš o družbi lahko, o zagotavljanju oskrbe, vse, no. Pa če zdaj mogoče obrnemo ploščo glede jedrskih odpadkov, čisto v kontrasmer. Zdaj se je zadnje dni se je pojavljala tale ena informacija, da v bistvu smo šele prvič dobro zvedeli, da te jedrski odpadki pravzaprav niso odpadki, ampak je ena zelo uporabna zadeva. Mislim, to je jedrski odpadki, to gorivo, ki ga pride iz jedrske reaktorja, je v bistvu s temi tehnologijami, ki zdaj uporabljamo, je res uporabno, ga 4% goriva ga uporabimo. To je noro. Ker potem moramo jedrsko gorivo vzeti iz reaktorja, ne zato, ker bi zmanjkali noter urana pa plutonija, ki ga rabimo, da dela energijo, ampak zato, ker se fisijski produkti, ki so v bistvu razpadni produkti, tiska nastane kot jedrski pepel, bi tako rekel, ne, se jih toliko nabere v gorivu, da zaustavi jedrsko reakcijo. In potem je treba gorivo ven vzeti in zdaj, če ti fisijske produkte, ti pepel odstaneš kemijsko ven in daš gorivo nazaj v reaktor, lahko naprej dela. Uh-huh. To ne moreš delati v vsakem reaktorju, tudi ne moreš delati, ker sprot rabeš napredne reaktorje, ampak ja, ponovna uporaba goriva je stvar, ki je in recikliranje jedrskega goriva je stvar, ki dejansko že deluje. Se pravi, v neki fazi, ko bomo dobili drugi blok jedrske elektrarne v Krškem, potencialno vso to gorivo, ki je izrabljeno, zna prideti prav? Ja, to gorivo, ki je zdaj bazen za izrabljeno gorivo, je lahko v bistvu vir goriva za novo elektrarno. Nova elektrarna mora biti sposobna, pa tako narejena, da lahko tudi reciklirano gorivo naložiš. In Francozi recimo smatrajo svoje izrabljeno jedrsko gorivo kot rudnik jedrskega goriva, če zgubijo recimo
rudnik energije ali pa če se ne da kupati v tujini. Kot strateško zalogo imajo. Ne, to. Pa zdaj se je pojavljale te informacije o teh toplarnah na jedrska goriva. Kako pa je s tem? Mislim, tukaj je, to je v bistvu konkurenca. Ne? Če ti uporabiš gorivo za toplarno, na izrabljeno gorivo, ki vdaje še nekaj toplote, kot toplarno, pol ga ne možeš tako dobro reciklirati. Tako da to je ali eno ali drugo. Dobro, gremo v recikliranje, pa gremo nazaj v elektrarno, ali ga pa lahko uporabiš kot toplarno. Sej jedrska toplota je takšna, da bi lahko poganjali toplarne, sej v Švici poganjali toplarne. To je en dost neizkoriščen del teh elektrarn, da bi grele okolico. Ni problem tukaj elektrarna, da ne gre okolico. Problem je tukaj v bistvu v samem sistemu daljinskega ogrevanja, toplote. Danes je, mislim, toploto prepelati nekam nadaljavo je, ja, cel moraš imeti, izgube so. Zdaj imamo že tako dobre toplotne črpalke, ne, gre na število toplotnih črpalke, 3, 4, 5, zdaj že kupaš, ne. In to pa pomeni, da se ti bolj splača narediti elektriko v elektrarni. V elektrarni delaš elektriko z izkoristkom približno 30-50%, odvisno od kakšna elektrarna, recimo ena tretjina. Ne, in zdaj, če ti to elektriko prepelaš na toplotno črpalko, pa tam z grelnim številom 3 nazaj narediš toploto, ti si v bistvu ena na ena naredi. Ne? Ja. Ja, veliko lažje pa je prepelati elektriko na dom, kot pa toploto na dom, ker tista cev pa zgube. In na področju razpršene gradne, kar Slovenija je, so te toplovodi niso glih najboljša izbira, ne? Kjer pa je koncentrirana, kjer pa že obstaja toplovod, ja, tam pa ureda. Ne? Ta trenutek, ko govorimo, pravkar poteka remont v jedrski elektrarni Krško, se lihte? Jaz bi rekel, ta beseda remont je tako, a veš... Ja, se sliš, ka... Da je elektrarna kar naprej pokvarjena. Ja, pa kada jo razstavijo, pa na novo se stavijo. Ja, ja, to je, to smo se prav... Koliko se je parjela? Mislim, tudi, ko hodeš po Krškem, vidiš prav tako tabla, remont 22, pa ljudje imajo, veš, beč, remont 18, pa to, kar sem mikice, pa ne. V bistvu ful dobra ideja za mrč, ja? Ja, res, ja. Ampak v bistvu gre za menjavo goriva, ne. In glavna dejavnost pri tem rednem letnem menjavi goriva je, da ti gorivo ven vzameš, pa potem daš novo gorivo noter, oziroma pol ga zamenjaš. In potem 18 mesecev narabeš nič naložiti. Mislim, daj predstavljaj si ti elektrarno, da si 18 mesecev naložil gorivo in narabeš nič naresti. In vse gorivo z 18 mesecev je v reaktorju. Ne? Ja. In ja, to traja približno 28 dni, kar je vse gorivo ven, vse gorivo not. In med tem, ko elektrarna stoji, narediš še vse ostale posodobitve, zamenjaš opremo, pregledaš, kako deluje. In vsemu temu skupaj rečemo dejansko remont. Ne? Ampak javnost pa potem sliši, a elektrarne pa vsakih 18 mesecev v remontu se je pokvarila. Ne, spok se ni pokvarila, glavna dejavnost je menjava goriva. Ne? A pa si lahko mogoče malo bolj slikovito mi zdaj to predstavljamo, kako to dejansko poteka, kako pride gorivo tja, kako ga ven ozamete. Mene take stvari zanimajo. No? Vi imate v pogledu to in vam je mogoče taka zadeva vsak dan, ampak mene res zanima, kako pride gorivo tja? S kamionom, z vlakom, z ladjo? S kamionom, prišel je tudi že recimo v Slovenijo z avionom, pa potem s kamionom. Iz kje pa je? Gorivo je v bistvu pride, ta zadnji korak poti je iz Amerike. Drugače pa dobavna veriga, gorivo ni tako, kot bi rekel, aha, gorivo je zdaj, ne vem, premok ali pa plin, ki pride. Ne? Jedrski gorivni element je dejansko že tehnološko kar razvit in sofisticiran produkt. Notar samo gorivo je v bistvu, sej to velikrat kažemo tele, pa se ne vem, tole, aha, ja. To je ena taka tabletka, 7 gramov je težka. Tukaj notar je toliko energije, ki v eni toni premoga ali pa ene 600 litrih nafte, ne? 600 litri dizla. Ne? 600 litrov nafte držim v roki ja, 600 in je, kažem na YouTube za vse tiste, ki gledate. Gle, še ena, ne. To sem nazadnje držal v tem raziskovalnem reaktorju, ja. Ko sem bil na obisku, sem tole držal roko. Klele držiš, da je maketo iz železa, ne? Ja, seveda. Drugače ne bi prav dolgo zdržal za tem mikrofonom. Drugače, ne bi. Svež uranov oksid je čist ni radioaktiven, tako da bi ga lahko imel. Ampak izrabljeno je ista takšna oblika, sam radioaktiven je pol. In te tabletke niso tako nasute, kot da veš, kot paleti v ne vem... So naložene v palce. So naložene v tanke cevke in te tanke cevke so potem zložene v celoten gorivni element. En gorivni element tehta vse skupaj potem približno pol tone, 480 kil. Celo tega je toliko veliko zloženega, če pa en sam 7 gramov, na koncu ima 480 kil. In je... in jih, v reaktorjih je 121 in polovica se jih zamena. In te gorivni elementi pridejo že narejeni v... dva ISO kontenera približen. Dejansko jih je malo bolj razpoljeni, so te kontenerčki potem pridajo z navadnim kamionom,
čist običajna šlepar pokrit z neko neopadno cerado, da se ne vidi. Pa v bistvu se dost tako pela, da se ne ve, kdaj se pela. Zakaj? Zato, ker en gorin element je kar vreden. Mislim, tukaj govorimo o milijonu, pol milijona dolarjev in ti zdaj takšno stvar ne voziš, ker tako, lej, zdaj pa pelam jaz klele. Prav, to je boljša taktika, kot kar nares halo, pa spremstvo, pa ne vem kaj. Ja, ja, boljša taktika. A to veste to o ruskih gangsterih pa avtomobilih? Ne. Tako malo povezan. Ne. Ker sem bil prvič v Rusiji za kratek intermeco, 2011, so rekli, da tisti, ki so low level, pa ki še kakšen ga razbijajo, pa tako, pa se radi hvalijo, se vozijo v Lambotih, pa Ferrarijih in tako naprej. Ne. Potem obstaja ena prav posebna kasta izjemno bogatih, ki si lahko privoščijo tudi vojaška pa policijska vozila, tako da se je tudi daj že videl kakšno damo, ki se je s pržganimi lučmi na policijskem avtomobilu skozi Moskvo pelala s avtom polnim šopinga. Ampak tisti, ki so pa zares daleč najbolj bogati pa vplivni, se vozijo pa v blindiranih volvotih. Aha, ok. No, veš. Ja. In mogoče je boljš, tako se ta gre za nek tak princip. Samo eno stvar bi rad še vprašal, kako govorimo, a je to pa so, to je, se to poveže v te gorivne palice, a to drži. Ja. Ker sem jaz gledal osebno izkaznico jedrske elektrarne, podatkom in grede, tam bi se lahko samo o tem pogovarjali, ker nekaj časa, ker je ogrom številk pa enih informacij, da je tega v skupni dolžini več kot 3 km. A to drži? Ja, drži, ja. Uh-huh. Ne, vsaka gorivna palica je 4 metre dolga, pa v enem temle gorivnem elementu jih je 235, ne, pa gorivnem elementu pa 121. Prav, to je tak ogrom, tak šop teh palic zloženih v reaktor. Zakaj so to take mehne palice? Zato, ker to, kar se segreje, ko reaktor deluje, se to segreje na 600 stopin Celzija. In okrog je pa potem palčka in pol voda okrog. In ta voda okrog teče in se segreje. Ne, na zunanji strani je približno 300 stopin, voda okrog ima pol 300 stopin in potem počas to gre pol v paro. Pa turbina in tako naprej. Turbina pa tako naprej. Ne, se pravi, to je dejansko, toplota nastane brez gorenja. To v reaktorju se segreje na 600 stopin in je vroče. Ne. Se, zato se reče reakcija. Ne? Ja. Se pravi, voda, para, turbina, pa imamo štrom. Pa imamo štrom. In naprej je klasika. Ne. V bistvu je jedrska elektrarna kot termoelektrarna, kar se tiče tistega dela turbine, generatorja, pare. Edina razlika je, da toploto ne dobiš s tem, da nekaj zagrežgeš, ampak samo reakcija nastane in daje toploto brez, da bi rabil pline noter, pline ven, nobene snovi noter, nobenih odpadkov ven. Se tukaj ta razlika, zakaj je, kar smo govorili o odpadkih, odpadkih je blazno mal. Milijonkrat manj kot odpadkov, kjerkoli drugje. Zato, ker v bistvu nič ne gre v elektrarno, razen goriva in tudi nič drugega ne gre ven iz elektrarne, razen goriva, ker vse ostane noter v tej palci. Pa še ta ostane v elektrarni. Da, ostane v elektrarni. Ven iz reaktora gre, ampak gre potem v skladišče. Ja, dejansko elektrarno nič ne zapusti. Elektrarna dela že 40 let, jaz elektrarna Krško, pa ni šel še niti en sod odpadkov ven. Noro, ja. Dajmo si to zapomenti, tako ja, ne, to je ful dobro. Pa če se vrnemo nazaj na remont. Zdaj smo pri tem, da palce vzamemo ven. Ja, najprej pride gorivne palce, pridejo pride, s kamionom zdaj so in prišle, potem ja. se dožajo zraven v bazen. Dejansko se vse to dela pod vodo. Zato, ker reaktor je itak pod vodo, ker je moderator pa pol toploto in tudi med remontom je vse skup pod vodo zaradi zaščite pred sevanjem. Voda je super zaščita pred sevanjem. Prvič za ostal neutrone, za ostal žarke, gama, pa še prozorna je, pa not lahko premikaš stvari. Ja. Ne? In lahko manipulira spodi, sicer dobro, 6 metrov globok je, voda je distilirana, čist čista, ne vidiš, da je 6 metrov globoka, ki je tako čista, ampak da se vse fino in potem to sveže pridajo tudi pod vodo in potem se jih pod vodo najprej ta stare ven nese v bazen, pa nove noter potem nazaj. Ne? Zdaj, to se ne nese na roko, ampak je to žarjav, pa manipulator, pa posebna pot je, pa en kanal, po katerem potem grejo ven iz zdrževalnega hrama pa nazaj. Se pravi, to je nadaljavo se dela vse. Ne. Pred kratkim sem videl eno zanimivo zadevo, lih glede te vode pa bazeno in nekdo je vrgel kost, v bistvu, kaj bi se zgodil, če bi nekdo slučajno padel v ta bazen. Ali pa če bi ga zamikal, okay, če pride, se najde tudi tisti, ki jih zamika. Da bi šlo plava, ta veš. Ja, ta voda res plava. Ja, pride mankoč na trening. Ja, ne, zaradi tega, ker ta voda res je čista, kot ste rekel, ne, in pač fajn zgleda tist bazen. Ne. In pol so dejansko iz tega naredili neko razlago znanstveno podprto, da sem prebral, da če bi nekdo skočil v bazen in zaplavil po površju, mu ne bi bilo čist nač. Ker je voda tako dober, kako ste rekel, izolator oziroma zaščita, pred sevanjem, zaščita pred sevanjem, da na površju je totalno čista in v bistvu varna. Ne? Tako sem prebral, ampak če bi se pa malo potunkil, bi bilo pa že malo bolj nevarno. Problem je v tem, da bi ti v bistvu
voda je tako čista, da bi ti v bistvu umazal. Ne? Se ka gorivne elemente, ki jih daš recimo svež gorivni element noter, se jih rukuje z rukavicam. Svež gorivni element ima naravni uran, malo obogaten, plus te cirkoni, kovina, ki je v bistvu podoben kar rosfrej, nič tazga, da bi tebe poškodval, ampak rukuješ z rukavicam, zato da ti gorivni element ne umažeš. Ker če bi ga ti umazal že sam malo s tem švicom, pa to, kar imaš, tudi če imaš čiste roke, bi to spremenili kemijo te vode. Pokvarili bi vodo, ne bi bilo tako čista. Ne, tako da, če bi ti noter padel, ne bi bilo dobro, ker bi dejansko bi pokvaril kemijo vode. Pa jaz ne bi šel noter plavati, ker je voda je mečkem borirana. Z borovo kislino je nasičena, zato ker bor je tudi absorber neutronov, tako da je kisla. PH ni fajn. A kdo kdaj not padel? Ne, not ni padel. Se je pa zgodilo, da je že kdaj noter padel, ne vem, kaj si prebliz, pa je kakšen, veš, kuli, ti malo nagne, pa je kuli ven padel. V jedrskih trani kar škako je dosti pazil na to, da ti z bazen res čist. V raziskovalnem reaktorju Triga pa ja, vem, da smo že pobirali tudi kuli iz dna bazena. Kaj pa se zgodi, tlele, ki je pade not, to predstavljam si, da z nekim žerjavom oziroma z neko roko robotsko se to dvigne ven? Ja, to se v bistvu ne dela vsak, ampak se je... Plavutke pa maska so to. Ne, tak podmornica, dronček je, no. Ja, ja. Kje pa, obrost, ne, kar daj. Kje pa naročiš tako podmornico? Poslušaj na net, googlam, jaz rabim za jedrski reaktor eno podmornico z roko. Koga pokličeš? Ja, tukaj je kar nekaj teh zadev, predvsemo za tudi nadzor ali pa kakšne zvare gledati, zdaj že obstaja taki drončki roboti, ki gre pa pleza, pa dela ultrazvočen pregled zvara, če je tak. Te v industriji dosti teke specifike robotov, pa 3D očal, pa 3D gledanje, pa zdaj se zdroni leta znotraj po jedrski elektrarni, da se recimo mapira, kako zgleda. In tudi 3D se printa nekatere dele že v elektrarni, ne s plastike, ampak dejansko s kovine, kaj je zajeban ga, pa nadiš nov del, se 3D printa. Ne, zapravo, vse te tehnologije, jedrske tehnologije so, se uporabljajo, ampak je industrija relativno vsem mehna. 400 elektrarn po svetu je to še dost mehen krok, tako da se kar dost poznajo vsi med sabo in ni tega na internetu, ampak če veš, kaj vprašati, pa so dobovitelje. No. Pa zdaj ta menjava goriva, že ko smo se menili za ta podcast, je bil odziv tak, da ja, pa zdaj malo teži se vas je dobiti, pa ljudje si ne predstavljajo, koliko je to velik projekt v bistvu. In recimo, če govorimo prav o Krškem, pa je so vse kapacitete hotelske v okolici zasedene, ker ogromno ljudi pride tja. Dajte malo povedati, v bistvu, koliko je to velik projekt, taka zadeva, ki se zgodi vsake koliko? 18? Vsakih 18 mesecev je v bistvu normalno v elektrarni dela, recimo vsak dan gre skroz vrata tako 600 do 800 ljudi, to je tisto normalno število ljudi, ki jih je zaposlenih v jedrski elektrarni Krško. Med remontom je to 2000. Ne, se pravi, tukaj še 1200 pride zunanih izvajalcev in to je 24-7 se dela non-stop. Teh 30 dni, 31 dni, en mesec je potekal vse to. Tako da to se kar pozna lokalno. Ja, res hoteli so polni, po cestah vidiš registerske tabelce od, ne vem, Francije do Severnega Balkana, Nemčije. Okay. Ne. Tako da, ko prije pod izvajalci tudi domači. Tako, to se kar pozna. Kva se danes kaj dogaja v Krškem? Ja, ta teden je, ta mesec karting. Je remot. Kaj pa sama zaustavitev nuklearke. To ni samo, da pritisneš rdeč gumb. Ne. To si predstavljam, da je to orang proces. Ni tako kot avto, ki imaš gas pa bremzo. Kako to kako deluje? V bistvu elektrarno se da zaustaviti tudi z rdečim gumbom. Pa še večjih rdečih gumbov, kad se lahko zelo hitro zaustaviti, če je treba. Ampak ja, da kontroliran. Ja, to gre približno en dan pa pol se v bistvu moč počas zmanjšuje, da se v bistvu reaktor najprej neha delati elektriko, pa se reaktor ohladi do te mere, da ga lahko tudi potem znižaš tlak. Ker vedeti moramo, v reaktorju je 155 barov in voda ne sme vreti. Se pravi, noter je 300 stopinj Celzija in 155 barov je zato, da je voda noter tekoča. Naš reaktor je reaktor natlačeno vodno, se pravi, voda v primarnem krogu je pod tako visokim tlakom, da nikoli ne zavre. In zavrešele, ko pride v sekundarni strani v stiku z vodo, ki je pod nižjim tlakom 70 barov in tam pa zavre. Ne? To je čisto enostavno, če dvigneš tlak, voda kasneje vre. In zdaj, ko ti elektrarno ostaviš, je noter primarnem krogu še vedno 155 barov, pa voda ima še vedno 300 stopinj Celzija. To, če bi takoj začel odpred, bi sam para, ne? Tako da moš potem to počas ohlajati. In greš v bistvu znanje polno moči, na nič moč, potem pa iz stanja
ki si z visoko temperaturo, se pravi, to je hot shutdown, greš pol v cold shutdown in pol iz cold shutdowna depressurization, znižaš tlak in potem pa se odpre dejansko reaktorska posoda. Vmes se dvigne še nivo vode v tem delu, zato da je pol voda pokriva tudi to reaktorsko posodo. Reaktorska posoda je tako, kot en res velik kozarček, kozarček se je iz jekla, ne, debela stena, na vrh ima pa pokrov, ki se reče reaktorska glava. In ta pokrov je pritrjen s takim celim ringom vijakov in ko se dejansko reaktorska glava potem odmakne, se začne dejansko menjava goriva. Ne. In to se dela tudi pod vodo. Ne. Zdaj manjka en član atmosfercev, tlele Jure, ki bi imel cel kup po moje vprašanje takih zanimivih, ja. Ampak enega mi je prej napisal na Viber grupo, rekel, vprašaj gospoda doktore Žagarja, kako debela je servisna knjiga nuklearne elektrarne Krško? Ja, vse se dela po postopkih, vse se dela po manualih. Zelo dober primer, mislim, servisna knjiga za elektrarno Krško, ne vem, če je tale soba dost velika. Mislim, vsako stvar, vijak odpred postopek, ne, matico zamenjati postopek, ne, in dejansko se vse postopki in tudi vse dvakrat premišljen, trikrat premišljen, napisan po postopkih, jaz se, in tudi med sabo razne elektrarne se zelo natančno gledajo, to je vse dost tako, veliko mednarodnega sodelovanja imamo na tukaj področju in tudi izkušnje se delijo, ne? Ker škoda bi bilo, da bi se učili res samo iz izkušenj, iz nesreč, ker to se in dejansko se probamo učiti drug od drugega. Če nekdo nekaj naredi slabo, ga proba drug popraviti, druga elektrarna. In te inšpekcije, ki je to iznotraj VANO, World Association of Nuclear Operators, to je združenje samo operaterjev jedrskih elektrarn. In so čisto vse elektrarne na svetu so vključeno v to združenje in ima visoko spoštovanje tudi med operaterji. In potem pridajo te inšpektori malo gledati. Ne? In enkrat en prišel, pa so šli nekaj narest in je pol prišel nazaj. In to je bil, en, ekipa je šla nekaj popraviti ali preveriti en števc, pa so šli pol nazaj. In pol tak inšpektor rekel, ja, ampak postopke je napačno uporabljal. Ne? Kako napačno uporabljal? Ne? To je on točno po postopku, vse je naredil točno po postopku, ker točno ve, kako mora narest in vse je naredil točno po postopku. Pa rekel, ja, je, res. Vse naredil po postopku samo, ker je že vse znal, je uporabil postopek zato, da je gor škatlo z orodjem gor dal. Ne? Mogo bi pa dejansko listati stran po stran in res, zdaj sem na koraku ena, naredim to, sem na koraku dva, naredim to, sem na koraku tri, naredim to. Ne? Tako da. No, ampak sej, tudi to je mogoče uvod, najbrž seveda ne. Ne? Postopki so tam z namenom, da kljub temu, če nekdo že nekaj stvari ve, da gre vse korak za korakom počas. Ja, namen seveda je točno ta, ne? Da ti ko greš po postopkih, premišljaš, hkrat komuniciraš s nekom, ki je s tabo tam, da oba dva enak razumemo in veva, da devala tiskaj te prav. Se pravi, dejansko to, da delaš po postopkih, je res del varnostne kulture. Ker v jedrski industriji zelo na visokem nivoju, ne? Tako kot v letalski industriji, vesoljski industriji ali pa še bolj, ne? In vse tukaj se veliko med sabo učimo. Ne? In točno to, postopek, nekdo, ki dela, oprema, to vse mora funkcionirati in pol je stvar vredne. In čim spustiš en del postopka, ki se zdi mogoče nevažen, si en mikroprocent bliže človeški napaki, ki je verjetno lahko ključna. Ne? Ja. In verjamem, da so tudi kakšne ženske tle zraven, zaradi tega, ker moški smo naklonjeni temu, da kupimo ne vem, neko zadevo, kavomat, karkoli in tiste prva stvar je, da vržemo stran tiste navodila za uporabo. Ne? Ja, tukaj je... Prav gotovo je tukaj v elektrarni drugač, ker ko zamaš postopek za nekaj vedeš elektrarni, je res ta prve tri, štiri poglavja se čist, ne, če bi tako rekel, brez zveze. Ja. Kdaj bomo začeli delati? Ne? Pri petem poglavju se šele začne korak ena. Ampak je pa treba. Ne? Da, je pa je treba. Ne? Jaz ne morem omakniti oči. A se smem tega dotakati? Ja, tako. Ne, kar. Malo zelene je notrno. Kaj je ta stvar, ki jo imate zdaj v roki? Ej, tole je pa, to je pa v bistvu vitrificiran radioaktivni odpadek, se pa tam tukaj ni radioaktivnega odpadka. Tako, če bi kdo rekel, kaj pa so visoko radioaktivni odpadki, bi lahko rekel, to je tole. No? To je v bistvu steklo. Okay. Če se predeluje jedrsko gorivo, se pravi, ko se iz tega, kar je ne, drugač, tole je uranov oksid, keramika, če se predela in iz tega dobiš uran pa plutoni, potem, kar ti ostane noter, fisijski produkti pa cepitveni produkti, se pravi, ti odpadki jih je treba nekako imobilizirati, da nikamo ne grejo in se imobilizirajo v te vitrifikate. Uh-huh. Vitrifikat je v bistvu tako kot, podoben kot obsidijan ali pa steklo,
zelo stabilno. Na vse zato bo to izbran, ne, kot, ker steklo ostane večno steklo praktično. Tudi če najdeš, ne vem, rimsko steklo staro 2000 let, še vedno je steklo. Še vedno je steklo. Voda ga ne topi. Dobro, lahko se sicer razbije, ampak to je tako debel, da se ne more razbiti. Pa dejansko radioaktivni padki niso takole, ampak so skladiščeni v, v 2 cm debelna rozfreja. To je pa zdaj primerjava, ne? Kako, Simpsonovi. Kako si Simpsonovi predstavljajo, ja. Ne, jedrske odpadke, pa kako to v resnici gleda? Aha, ni unga soda. Ne, ne, ne ni soda, pa nič ni zelenga. Pa. Mislim, v resnici potem tole je v, v ja. Rosfrej sodu, tak res debel vsebnik je iz 2 centi debele stene, zato da pa lahko ravnaš tem, ne, da ni te tako razsud, ka se drži. Pa radioaktivni odpadki, odpadki niso samo iz jedrske elektrarne, jih je cel kup tudi iz farmacije in poslodruge, ne? Radioaktivne odpadke imamo tudi v stalih industrijah. Ja. Tudi industriji je za radiološke, recimo za radiografijo zvarov se uporablja, v medicini imamo jedrske metode v raziskavah. Tako da je pa res, da je 90% radioaktivnih odpadkov je iz jedrske industrije, vsaj v Sloveniji, ne? Jaz imam en butasto vprašanje. ja. Tako imamo nara. Nekaj ne vem, kdaj ga bom lahko naslednjič postavil in to, kar bom zdaj prašal, me spremlja že cel življenje in sicer, ker sem bil jaz zelo mlad fant, je nekdo rekel enkrat, ej, ti veš, da je tudi steklo je pravzaprav v tekoči obliki in če pa ful stari hiši pogledaš kakšno okno, je, so šipe na spodnem koncu malo debelejše kot skori. Jaz tako, to ne more biti res. A kaj od tega drži? ja, fizikalno drži, ja. ok, dobro. Ampak v resnici pa ne. fizikalno je podhlajena, steklo je podhlajena tekočina. Uh-huh. Ej, pa kaj smo že prebutastih, pa pri teh intermeti. Prej je Tomaš takoj opazil, da imamo na mizi DeLoreana, ne? Yeah. Back to the future in je takoj rekel, ta avto ima pa jedrski pogon in je čist res, oziroma ga je imel, ne, takrat v filmu. Ja, kaj vam gre skozi, skozi glavo, ko pogledate ta avto, no? Mislim, to je legendarni film, ne, se, kaj, vsi filmi, kaj mi gre skozi glavo, kako smo hodili gledati Back to the Future 1, pa s kom sem takrat ču gledati? Ja, ja, ja. Ampak ja. Pa v enki je šel na, na štrom polje, pa so pa predelali si pa sam še smeti rabo. Se spomniš, je bilo nekaj, nek hec je bil. Ne, on je, vem, jaz vem, da je on mogel dosežiti hitrost 88 milj. Ja. Zdaj, kako je prišel do tega, ne vemo, zaradi tega, ker tist V6 motor ni bil zadost, da bi prišel do, do 88 milj. To so, to so pol tudi kasneje bodoči kupci ugotovili. Je pa imel jedrski reaktor, ker je mogel dosežiti 1,2 giga kako že 1,2 gigavata moči, da je, da je skočil v, v kjerokoli časovno ja. Pač obdobje. Ne? V enki je imel plutoni. Uh-huh. Aha. A, se res. V enki je imel plutoni in zato je on takrat s tiste gangsterje, ne vem, kje so že bili, ali... V bulju so se prepeljali, pa so ga pol ustrelili. Ja, ker je on neki takrat uno drugo, zani, so bili neki teroristi, ja, ker ja, so mu hoteli ja. Prodati plutoni, pa kupiti plutoni, ja. Vse ne vem, in pol tam je glih pobegnil, ampak tam je imel plutoni. Pol je prišel pa v dvojki nazaj iz prihodnosti, se je v prihodnosti pa nabavil to, kaj kle gor. To je, se pravi, to je iz dvojke že. In to je pa domači kuhinski fuzijski reaktor. kavnega mlinčka. Od kavnega mlinčka. Ja, zato, ker so rekli, da v prihodnosti imamo fuzijski reaktor, ker danes noter daš odpadke in, in oni s fuzijsko jedrsko reakcijo pretvorijo vse to energijo, ne? Tako, kot je zlivajo in druga, da in to je to. Ne? Veliko boljš, naravič plutonija. Dazi, ta tudi leti, le, pospraviš kolesa, tako kot v filmu. Ne? Ja, da be. Ne, ampak, če se malo pohecamo, a je kaj na tem? Ja, to sem hotel vprašati. A, da bi šel avto? Ne? Pa ne vem, ne avto, rečemo, ne vem, v prihodnosti, če vi vidite mogoče kot neko rešitev, da, da ima nek tovornjak, nek mini reaktor. Mislim, če ima podmornica. Pa se ga napaja vsakih 25 let, recimo. Ne? Lej, to je, avto je, po moje, imamo jedrsko reaktor, jedrsko elektrarno, pa pol baterije, pa električne, ampak tukaj prijemo tiste, a bojo res električni avtomobili, ali bomo imeli sintetično gorivo, kako bo delal ob jedrskih elektrarnah, pa bo še vedno tekoče gorivo, ampak bo sintetično. Ampak za kamione, pa vlake, pa, pa ja, imamo mikroreaktor oziroma jedrske baterije, moči 1 MW, recimo to se zdaj razvija 1 do 5 MW, ne sem razvijal, da se že začel tudi postavljati to, namest dizel agregata, nekje, kar rabiš dizel agregat, da imaš ne vem, neko oddaljeno postojanko, nekje na Aljaski ali pa bogatke, ker nimaš druge elektrike in namest, da imaš ti, moraš stalno tja dizel voziti,
postaviš mikroreaktor, ki proizvaja 1 MW elektrike 5 let brez da bi zamenil gorivo. Ko je 5 let mine, ti ta cel reaktor peleš nazaj v firmo, oni tam zamenijo gorivo in dobiš drug reaktor. Ko baterija. Remont. Ko baterija. Ti kot lastnik nisi odgovoren za nič, ti zato je to baterija. Ne? Ampak v tej fazi to predvidevam, da uporablja, ne vem, vojska ja, in tako naprej. Ja, vojska je ravno, ja, vojska je. ja, bom se ostavil. dejansko je ameriška vojska ravno zdale pol leta nazaj šla z razpisom ven in so naročili takšne za svoje baze na Alaski. Ja. Dobro, pa ni nemogoče razmišljati v to smer, pa tudi če bo mogoče čez zelo dolg časa. Ne, razmišlja pa so, da bi pol takšne manjše elektrarne, recimo, ali pa 5-10 MW postavili zraven pumpe, ne, da bi dejansko ti ob pumpi, ki bi imel baterijo, ker problem s čim imamo pri elektromobilnosti, je dejansko moč, kar rabiš na črpalki, na pumpi. Ne? A ti veš, koliko je, ko greš na pumpo, pa tankaš lepo takole noter dizel, ali pa ne vem kar, ne, tam eno minuto stojiš, tank je polhen in imam noter energije za 1000 km. V eni minuti. Ne? Koliko je moč, kad ti teče tako čez roko, če držiš ročko, se jaz zahaklam pa spustim, ampak če ti teče. Ne? Koliko je moč, kad teče čez roko? Ne? Mislim, ne? Predvidevam, da? Megavati so, ne? 10 megavatov, 24 megavatov, če tam 10-20 megavatov, imaš v roki. Veš, kaj to 10-20 megavatov v elektrarni? Ja. To je ena hidroelektrarna ja. Na Savi. Ena. Ne? In zdaj se pravi, dobro, sej v resnici potem za električno avto verjetno rabiš malo manj, ker ima boljši izkoristek, ampak vse. Ne? To govorimo o megavatih. Ne? In če hočemo res natankati v ne vem, par minutah. Se vemo, ne bomo tankali par minut, tankali bomo, ne vem, Ja, ure, na to, kaj se pa sprosti v teh 1000 kilometrih. Ja, ampak tako da in zato rekel, bi mogli imeti dejansko omrežje, pa to ne prenese. Se v tem imamo problem. Ne? Se to me je zanimil, ta vaš pogled na to, pa sploh na to, da recimo direktivo, ki prehaja 2035. Ne? Kako vi gledate na to? Ker se mi zdi, da tole, kar je zdaj nekak ta neka smernica, ki je začrtana, se mi zdi, da je izključno iz nekega vidika, kaj zmore avtomobilska industrija. Na drugi strani v tem trikotniku imamo pa še omrežje, pa še uporabnika. Ne? Kako vi recimo kot nekdo v tem kotu, ki pokriva energetsko odskrbo, gledate na te direktive Evropske unije? Tukaj je, mi moramo... Omrežje je tukaj dejansko šipka točka, elektrarne, rabili bi jih pol ne sam malo več, ampak ne, mogli bi jih podvojiti, potrojiti, če bi hotel recimo elektrificirati. In da bi mogli že zdaj to začeli napolno delati. In pač infrastruktura, energetska infrastruktura je stvar, ki se razvija 5-10 let. Ne možeš, čez noč se še nič ni zgodilo, nikoli. Ne? Največje ostke grla je dejansko ta distribucijska mreža, v katero pa investicijo verjetno celo podcenjujemo. Ne. Mi moramo vedeti, da v Sloveniji so bile, pa ne samo v Sloveniji, po celi Evropi, bilo računan, da je poprečen uporabnik tako v enem stanovanju ali pa eni hiši jemle 1 kW moči hrat. Ne, vse mogoče kdo prižgre dva fena v kakšni hiši, ampak v drugi sosednji hiši pa takrat malo manj in pol to, ko greš na eno trafo postajo, se to poprečno približen 1 kW na človeka. Ne. Zdaj pa ti priklopaš polnilnice, pa najšipkejša polnilnica za električno avto je 10 kW. Pa imamo super polnilnice, ki so 150 kW. Ne? In zdaj to perpetno omrežje, ki pa so oni kabli od trafo postaje do naslednje trafo postaje do dalovodo, se bo vsi računali, bo samo 1 kW. To je treba kable ne sam še ne zravendati, 10-krat kable zravendati. Dobar, sam, a to pomeni, da je 2035 praktično toliko za vogalom, pa čeprav, a ne, pač 10, 12, 13 let ni nič za to, kar bi se moralo zgoditi, da bomo šli mi v štric s tem, kar ne bi pripravila avtomobilska industrija. Ja, treba je bilo reči v drugo elektrifikacijo Slovenije. Dejansko potegnuti vse kable po Sloveniji še enkrat. Good luck! Ne, se to je recimo odgovorne to ELES ali pa elektrooperaterji in so rekli 20 milijard. Ne? Noro. Pa take številke so bile. Sej, a smo resno gledali, a lahko potegnemo še en kabel zraven? Ker nikrat tako, zdaj pa jaz klele imamo 1 kW kabel, zdaj pa klele še 10 zraven potegno. Ne? Ker se pogovarjamo take stvari, a se vam zdi tako logično, da nekdo v Bruslju sedi v pisarni in ne pomisli na tako stvar, da je Evropska unija ena zelo široka zadeva, od Norveške do Romunije, pa zdaj sem Romunijo dal kot nek pojem, ne, kot nekaj slabega, ampak
a se vam zdi logično, da se to določa na totalno istem nivoju? Ne, mislim, tukaj imamo zelo različne stvari. Norveška ima res ogromno hidroelektrarn, pa drugačno mreže in razumem, tam ima že polovico novih avtomobilov električnih, ne? Je to en drug korak. Že Francija čist drugačne. Oni pa imajo močno električno mreže, pa so rekli, lejte, mi rabimo, v bistvu poleg električnega mreža, rabimo še tovarne za sintetično gorivo, ker en dober del industrije bo rabil tekoča goriva. Ne? Gostota energije v tekočih gorivih je veliko večja, kot gostota energije v baterijah. Mislim, tukaj govorimo za faktor velikosti. Ja. Ne? Medtem, kot gostota energije, če že primerjamo v jedrske energije, pa za 6 faktorje velikosti večja, milijonkrat, ne? Če smo prej govorili, ne vem, par gramov, ena tona, od grama do kilograma je 1000, od kilograma do tone še 1000, se pravi milijon je razlika, ne? Tako da tukaj smo tok delati stran, ampak ja, za uporabno imamo pa tekoča goriva, pa potem zdaj baterije, pa te zdaj vede energijo nekam sabo nosimo. Ne? In po moje, te v Bruslu ne razumejo dejansko obsega izziva, pred katerim smo, ne? Elektrificirati, ne vem, promet, plus ogrevanje, plus vse ostalo bo šlo, ampak ne samo skozi elektriko, treba bo tudi sintetično gorivo uporabljati. Veš kaj, tle gre tudi malo za eno tako preprosto, se mi zdi človeško naravo. Ne? Prvič, fajn je nekaj na hitro obljubiti, pa mogoče zatem stati sam na pol. Zelo fajn je tudi vsake toliko časa, se to se dogaja poredno, da se malo ignorira stroko ali se pa noče poslušati, dokler ni tik pred zdajci, ne? Konc koncev tale film z DiCapriom Don't Look Up je bila taka zanimiva satira oziroma v pogled v človeško psiho, ne, kako se stroko zignorira uprit navidezenega blagostanja. Ne veš, kaj se bo zgodilo, ampak vse krpičimo naprej. Ne. Ker ta 2035, jaz ga vidim tako kot jutr. Pa ka vidim, kakšen je proces znotraj avtomobilske industrije, kako prihaja do optimizacije. Mislim, v drugem, tretjem podcastu je tukaj sedel Robert Lešnik, prvi človek Mercedesovega dizajna in ti on reče, ti posluši, enih stvari ne moreš kar tako spremeniti, mi imamo avte za naslednjih 5 let, že vemo točno, kako bo izgledal. Ja. Pa to je oblika karoserije, človek. A ti veš, kaj se mora vse zgoditi, kako počas prihaja do prilagoditev, ki bodo tako zelo spreminjale naš svet. Se jaz se zavedam, da bo prišlo leto 2035, se bo zakon spremenil, v resnici bomo imeli še ogromen starih avtomobilov, pa bo do ene ključne spremembe mogoče prišlo ali pa do ene kritične točke 2040. Pa jaz mislim, da tudi takrat, a veš, jaz se spomnim, že 15 let nazaj sem bral en članek, ko so rekli, je bila neka tema, ej, a bi lahko Angleži začeli voziti v ta pravo smer. Ne? Pa so rekli, a vi veste, da bi nas koštali samo to, da znake zamenjamo ob cestah, pa signalizacijo 6 milijard funtov. Stari, govorimo o tablah pa o semaforjih. A mi bi zdaj spreminjali električno mrežje iz danes na jutr. Se zavedam, da vsi gremo v to, ne? Ampak sodelovanje stroke ali pa upoštevanje stroke pri tem je pa mislim, kritično pomankanje. Jaz kar jezno raditam, ko vidim, ko poslušam nekoga znanjem o tem, kaj vse se mora spremeniti, ja. Vleč dodatne kable, to on tred, 2035 je za vogalom, stari. To ne bo kar tako. No. Ja. Jaz moram tvoje pametno razmišljanje razbiti z enim glupim vprašanjem. Dej, prosim, dej. Vidim, se ful dopolnjujeva danes ja. na ta način. Ali ne, čeprav ta je Juretov, no, ta je Juretov. Dej. A ga lahko kar preberem. Dej. Kakšen avto bi bil po eksploziji jedrske konice, kakšen avto bi po eksploziji jedrske konice še deloval? Pa, če ostanemo še malo pri avtih. Ja, kaj to misli na EMP udar, da bi bila... Ja, recimo, ja. Zaradi elektronke pa vsega, ne. A bi bil to električen avto, bi bil to nek Golf 2 diesel? Golf 2 diesel, ne. Ali pa še boljš, Diana, kaj veš, tisti, ki sem imel še za... Uh-huh. Niti štartere nisi rabo, ne. tako da, če elektromagnetni puls pa električni dobili, ne vem, kako bi bilo so dober skošlo, prav gotovo bi elektronko manj pomatalne. Ok, zdaj pa spet nazaj na resno vprašanje. Nekaj, jaz imam še toliko neumnih. Dej, še enega. Rubrika neumne vprašanje. Ne, veš, kaj me zanima. Lej, jaz malo izhajam pa usporednice vlečem iz avtomobilske industrije, ker to je edin prostor ali pa področje, z katerega lahko črpam ene podobne usporednice. A veš, imaš, ne vem, 30 avtomobilskih znamk, ne? Pa vsi se trudijo, pa vsi vejo, da mora imeti neke minimalne varnostne standarde, ABS, pa ESP, pa tako naprej, ne? Ampak veš pa, da kakšna avtomobilska znamka, sem pa kaj kakšno bližnico vseka. Pa mogoče, a veš, Tesla naredi avto na 98%, pa bomo une 2% že zrihtali sprot, pa tudi če se kaj zgodi, med tem, ko Audi... Pa se učili na uporabnikih. Audi, ja, pa Audi, pa Mercedes, pa veš, da bo šli na 120, zato da bo ja vse zihar, ne?
Zdaj pa imamo toliko pa toliko jedrskih elektrarn, a je tako en un model, ki je tako mal, a veš, ki je shady mal, ki rečeš, ej, vi bi to mogoče lahko malo boljš naredili. Jaz razumem vse te varnostne standarde, ampak najbrž niso vsi, če se najbolj glupo izrazim, Mercedesi pa Bentley, a veš, a so tri, ki rečeš, dej, oni bi morali malo nekaj popaziti, zato ki imajo mogoče ali staro tehnologijo, najbrž tudi do tehnologij, ki spremljajo razvoj jedrske energije, da prihajajo do evolucije ali pa mini revolucije na področju tehnike in tako naprej. A imamo enega? Pa še pod vprašanje, a so to Kitajci? Niso gli Kitajci, ampak jedrska industrija, polka elektrarna na enem, pa ko pretuje, je res blazno regulirana. Mi imamo upravni organi, inšpektori, ki ti visijo skozi na tabo, ti dejansko razmišlja to najave, da se elektrarne smeš brez dovoljenja, da boš to delal. Ne? Kaj šele, da bi začel umeščati prostor, graditi. Dejansko je reguliran čist cel področje, pa niso sam naši inšpektori. Naši inšpektori so pol podvrženi mednarodnim inšpekcijam iz IAEA in drugmu države pod prste gledajo. Tako da zagnati elektrarno, ki bi bila tako malo shady narejena, se dejansko danes v zahodnem svetu ne da. Niti ne moreš dobiti dovoljenja, da gorivo not naložiš, da obrneš karkoli. Ne gre, ker so inšpektori skozi tam. Ne? Je pa res, da so probali ponudniki tehnologij, dajmo pa probati začeti elektrarno graditi, pa bomo vse do konca finiširali, predno bomo dobili vsa dovoljenja. To pa je bilo tudi finski primer, Olkiloto 3, ki je zdaj začel delati, tažen 600 MW, zdaj se laufa tam na finskem, je bil točen takšen primer, zato so ga pa tudi packali 8 let, 10 let. Dejansko bi tam dizajner je 40%. Ne 98, 40%, ko so začeli graditi. Zdaj ta dizajn je do zadnje matice narisan, bi bil 100%. Ne? Oni še niso imeli tega narejenega do konca in so dejansko dizajn dokončevali med gradno in zato je elektrarna trajala, ne vem, tog časa. Maš pa zdaj te nove, ne vem, nek SMR pravi, bomo mi naredili manjši modular, pa hitrej bomo naredili, pa so res novi v tej industriji, pa potem kaže, čakaj malo, dajte vi to najprej probati skozi upravni organ spraviti. Ne, da boste prišli res 100% preverjeno, pa tako naprej, pa pol na tržišče, pa pol povejte, kako bo to stalo. Ne. Razumem, da če tako gledaš podjetniško, bi lahko hitreje prišel. In tukaj na teh malih modularnih reaktorjih, jaz vidim mali modularni reaktori, eni pravijo mali in medium reaktori, ki ta SMR kratica včasih small medium, čas pa small modular. Ampak tam je veliko takšnih podjetnikov. Dejmo to nares malo bolj podjetniško, ne, pa pejmo na tržišče z elektrarno, ki je 98 fertik, ne pa mo pol na terenu jo naredili. Zdaj tako z industrije smo precej skeptični. Dajte to najprej res probati, licencirati, dobiti dovoljenja, pol pa povejte, kako to zares stane, pa kako to zares čas traja. Ne. Hvala. Zdaj smo super temo odprli, no, ker sem hotel lih narediti to tranzicijo. Zdaj družba Gen je od ministrstva za infrastrukturo dobila dovoljenje za gradnjo drugega bloka. Energetsko dovoljenje. Energetsko dovoljenje. Sej, to me zanima ta proces. Kako zdaj to sploh poteka? V bistvu, kako bomo mi prišli do drugega bloka? Energetsko dovoljenje je v bistvu dovoljenje, da ti začneš načrtvati z energetske vidika elektrarno. Ne? Zdaj naslednja stvar je predlog umeščanja v prostor. Zapravo, zdaj moramo najprej dobiti državni prostorski načrt, gradbeno, lokacijsko, karkoli že bi temu rekli v navadni bajti. In tukaj smo zdaj. Ne? Gen energija je polna osnova energetskega dovoljenja pripravila gradivo za pobudo za začetek umeščanja prostor, ampak pobudo za začetek umeščanja prostor da ministrstvo za infrastrukturo, ki je potem to pobudo poslali na MOP in zdaj MOP v bistvu to pobudo dobil, ene pol leta nazaj, in zdaj oni, naslednji korak bo bil sklep, da se bo začel umeščanje prostor odvijati po postopku, kot je za umeščanje prostor teče. Tega še nismo sprejeli. Se pravi, kje smo zdaj tukaj na začetku postopku umeščanja prostor? Ne? Se pravi, to je, kad delamo bajto in smo zdaj praktično pred tem, da kupimo neko zemljišče? Je še malo prej. Zdaj smo tam, kaj greš vprašati za lokacijsko informacijo, je na zemljišču, kakšni so gabariti možni, pa naklon streh, pa to, tam. In če zdaj zelo pospešimo vso zadevo, kdaj stoji drugi blok? Mislim, če res zelo pospešimo do leta 33, 35, tako bolj realno, malo kasneje. No. Ker sama gradna, Ko ti dejansko začneš beton, ne, potem res traja 5 let in imamo elektriko v mreži. Ne. Ampak pri nas prija do tega, da lahko dobiš dovoljenje za prvi beton, pa traja in pravi, da se v 5 letih, ali bomo rabili 10 let, bomo rabili 15 let. Ta del je meni neznanka. Tako hiter se v papir izberajo. Od lokacijske informacije do parcel in vsega ostalega naprej do gradbenega dovoljenja. Pa glede na tole politično sceno v Sloveniji, lahko pričakujemo itak, da
ko bo nekdo iskal svoj prostor pod političnim soncem, da se bo oprl na kakšen referendum in tako naprej. Tako da to so še ene od teh stvari. Ja, jedrska je tako razdvaja ali pa kakorkoli že, tako je tako, kot si rekel, to je tak močen topik, ne, in tudi politiki to zelo radi izkoriščajo, gremo, ne. To, ja. In to nas zgodovina uči, to so Avstrijci naredili, ne, oni so imeli svojo elektrarno, zgrajeno, pripravljeno, manjka vsem še gorivo. To malo ljudi ve, ampak severno od Dunaja, severozahodno od Dunaja je jedrska elektrarna, je zgrajena takrat v 70-ih letih, nikoli zalaufana, ker so imeli referendum. In tistih časih je pol v bistvu, bilo je tik pred tem, da bi zalaufa in pol so prelagali, dajmo referendum za to elektrarno v Avstriji imeti. In potem je predsednik Rajski takrat rekel, ja, mi rabimo jedrsko elektrarno, jaz sem za to, da jedrsko elektrarno zgradimo, je stopil na stran referenduma, če ne bo pozitiven, bom jaz stopil. Ne. Valjda se je zgodil, da je tam v Tirolskem ga niso marali in je bila kampanja proti referendumu, zato, ko so hodili, da bi... Negaskint, ne. Referendum je padel za 50 ali 500 glasov, takole, v glavnem na tam v Tirolskem je padel, tukaj v Dunaju, pa okrog jedrske elektrarne tam, je bil za, tako 60% za, ampak na koncu v Avstriji je padel referendum. Elektrarne niso konokoli zagnali, predsednik Rajski ni odstopil. Noč je pa zdaj kva hostel. Avstrijci so še zmer dost proti jedrske. Oni so napereni proti jedrske. Oni so zdaj edini, oni imajo uradno politiko takrat naprej. Takrat se je pol politiko obrnil in oni so šli totalno proti. Oni imajo ministrstvo za zapiranje jedrskih elektrarn v tujini. Oziroma imajo ministrstvo, ki skrbi za to, da nasprotuje jedrskim elektrarnam v drugih državah. To je prav smisel tega. In zdaj so napovedali tožbo Evropske komisiji, kar je uvrstila jedrsko energijo med čiste tehnologije. Kar potrjuje znanost. Konc potrjuje znanost, pa hece v tem, da so sami ostali, čist sami. Najprej so še Nemci rekli, da bojo tožili komisijo, pa Španci, pa Danci, zdaj se je skazali, da so samo oni vložili tožbo. Pa se da to inercijo ostaviti? Mislim, to... Ja, to je tista zgodba, ki smo prej, veš, ja, politika pa čustva. Ja. A veš, pa včasih ti res ni jasen, iz kje to izhaja. Mislim, tako, pač, če znanost potrjuje temu. Ne. Ok. Po drugi strani imamo pa Hrvate. A bi bili Hrvati spet zraven pred drugem bloku ali kako je zdaj s tem? Ja, to je v bistvu, oni so zaenkrat v drugem bloku zgodovinsko, pri prvem bloku zgodovinsko, ne, ker so v bistvu bili še v Jugoslaviji, so imeli skupno investicijo. Čeprav takrat je bila ideja, da bo elektrarna v bistvu dve zgrajene, eno v Sloveniji in na Hrvaškem, in najprej oboji skup zgradimo to v Sloveniji, pol oboji skup zgradimo uno na Hrvaškem, ker je bilo kot delitev investicijskih bremen, pa vsak dobi svojo. Ampak vmes je bil pol Černovil, pa se vse ostavili in obstali smo z eno, ki je vsak pol lastnik. Zdaj, za drugo, ta definicija, da bo ista lastniška struktura, to ne bo, ne? Ker ta lastniška struktura je fiksirana za to elektrarno, ki zdaj obstaja. To firmo, nek DOO, po Krškem je registrirana kot 50-50 lastništvo. No, nova elektrana bo verjetno nova firma z novo lastniško strukturo. Kako bo, koliko bo investitorjev, jaz ne vem. Kako pa je s kompatibilnostjo prvega bloka z drugim blokom? Kaj ima ta skupnega? Zaenkrat nič, razen zunanjih sten ograje. Ne? A res? Ne, tako da, nič, totalno ločeno. Totalno ločeno. Ne. Dobar, ima ta isto, recimo, geografsko lokacijo. Se pravi, mogoče te inštitucije, ki so izven izobraževanje, nadzor. Se pravi, bi se, ne vem, dam za primer, število zaposlenih bi se podvojilo. Ja. Aha, ok, nisem vedel, jaz sem mislil, da ima, ne vem, da bi bil nek nadzor skupen, ne vem. Ne, ker nek DOO je ena firma in to je tako. Tako da niti ni dober izraz drugi blok, ker drugi blok ti pravi, da delaš še ena elektrarna. Eno, ne? Ampak druga enota, druga elektrarna, pravilno bi bilo nova jedrska elektrarna na lokaciji Krško. Ne? Se pravi, dejansko samo zaradi umestitve v prostor bi bilo najlažje tam postaviti še eno. Pa zaradi Save, recimo. Pa zaradi dostopa do omrežja. Ne? Krško je en izmed zelo pomembno križišč na 400 kV omrežju. In je zelo pomembna točka tudi, da drži to 400 kV omrežje po konc. Ne? Elektroenergetski sistem celotne Evrope temelji na teh močnih povezavah in na teh mora biti frekvenca stalno 50 Hz, da so vse elektrane med sabo usklajene. Ne? In to res to glavno rab take močne podporne točke. In Krško je ena taka podporna točka, kada so se skodili razpadi, kaj Italija je ven padla, je recimo se ta razpad ustavil v Krškem. Krška elektrana ni ven padla in potem se je tukaj ustavil. Zdanče je bilo leta, dve let nazaj bil razpad vzhodnega, zahodnega dela Evrope, na frekvence so se ločile in dejansko sta bila dva sistema. Se spet, meja je bila na Krškem. Ne?
Ko je bil razpad v Nemčiji leta 2008, je tudi prišel ta val do Krškega, se je ustavil. V glavnem te razpade elektronskih omrežij se ustavljajo na takih velikih generatorjih in zato bi tudi je Krška fajna lokacija. Potem tudi izbira dobavitelja, pač proizvajalca za drugo jedrsko elektrarno v Krškem, je čisto odprta zadeva. Mislim, ja, čisto odprta je. A pa so tle recimo, ne vem, so že kakšne pobude, je že kdo za vohu recimo, da se mi zdaj že pogovarjamo o orangotem, pa da so že začeli malo lobirati, ali kako bi rekel. Ja, ne vem, a so Kitajci zdaj že zraven, mogoče, ali že trkajo na naša vrata? Ne, Kitajci ne, drugač pa ja, dobavitelji, vse mi imamo vsak let tele jedrske konference, oziroma konference našega društva, organiziramo v Portorožu ali pa na Bledu, imamo zdaj že 30 let, 200-300 ljudi pride iz celega sveta in na teh konferencah imamo vedno tudi eno, recimo, sekcijo ali pa del nove jedrske elektrarne, ponudniki in tako naprej, tam se vedno predstavljajo ponudniki in zdaj v Slovenijo pridejo malo bolj, recimo, konkretno, ker vejo, da Slovenija razmišlja o drugem bloku. Ne? Tako da to so Francozi, Korejci, Američani, seveda Rusi so bili že v preteklosti, Japonci, Mitsubishi, je bil, pa je nekaj časa ni bil, zdaj spet. Ta Mitsubishi je tudi posod stari. Ja, to je Mitsubishi Heavy Industries, je MHI. Da se lih to sem hotel reči. Zdaj, mi dva greva doskrat no, na kakšno avtomobilsko prezentacijo v tujino in tam se zgodijo, pač ti prezentirajo neko novo zadevo. Zdaj, a je to samo neka nova luč na avto ali je pa to kompletno avto. In zdaj, včasih mi razberemo, da ima doskrat recimo marketing prste vmes, pa so samo zapakirali neko novo luč v komplet celo zgodbo. Včasih je pa res se zgodi kaj zanimivega. Ne? Kako je pri jedrskih, točno pri teh predstavitvah, a tudi vi mogoče vidite te razlike? Ja, so v bistvu v zadnjih 20-ih letih, recimo Westinghouse je prišel čist dost novim konceptom, med tem, kar recimo Francozi nadgrujejo obstoječe evropske rešitve, Mitsubishi ima zdaj nov koncept, tako da so rešitve nove, je pa tukaj ni tako, kot avto je vsem končen produkt, kama A test je narejen in ga kupaš kot avto. Ne? Tukaj vsaka jedrska elektrarna je v bistvu zelo odvisno potem tudi, kdo bo ponudnik nekih zadev. Nimaš ti, ko izbereš tehnologijo, še nisi izbral dobavitelja. Ne, ti lahko imaš tehnologijo, ne vem, Američanov, dobavitelj za turbino bo, ne vem, Francoz, bo, ali pa Nemc, Siemens. Ne. Danes imamo tudi jedrske elektrarne Krško, je, ne vem, visokotlačna turbina je bila Westinghouse, nizkotlačna turbina je bil Mitsubishi, generator je bil Siemens. Vse se vrti na isti osi. Ne. Stavžen 500 obrati brez, in je to na isti stroj. Ne. A imamo kakšno slovensko tehnologijo v... Tako, teh velike komponent ne, imamo pa v bistvu tehnologijo za instrumentacijo, smo dost močni, LED lučke, tudi merilne tehnike, te imamo takšne ponudnike, inženiring imamo, dobro, imamo tudi podizvajalce za montažo, gradno nekatere zadeve, nekaj tega je malo zaspal, malo ne, šlo nazaj, v 70-ih, 80-ih letih tako v Jugoslaviji smo mi polovico jedrske elektrarne Krško naredili doma. Ne. No, se to me je zanimalo. Ne, polovica. Dejansko tako zanimiv. Vse cevi, ki so bile manjše kot ena cola, so projektirali, naredili, zmonterali v Sloveniji. Pa takrat Jugoslavije. Ne. Uh-huh. Glavno hidromontaža z Maribora je dejansko projektirala vse. Pa ne samo, da so zmonterali, od projekta nabave vse naprej. Zasnova. Vse pod eno colo. Ne. Uh-huh. Teh cevi je kar veliko. Zdaj, koliko je zdaj tega še živga, koliko ni živga, je druga stvar. Nek industrije imamo v Krškem, Numi, Kutih, Nasipro, to so v bistvu nek inženiring tudi izvajajci. Neke so se preusmerili malo na farmacijo, ki je tudi visoko, tako, visoko kvalitetna, mora biti, standardi so ful visoki, ampak lahko tudi pol nazaj pride. Tako da. Mane, shodi se samo vprašati, če pustimo ob strani recimo ceno in vse skupih, kakšnim rešitvam se vi nagibate, mislim, recimo za drugi blok, za drugo jedrsko elektrarno v Krškem. Mislim, v bistvu, kot znanstvenik in raziskovalc, kjera tehnologija vam je blizu? Mislim, zaenkrat je, da se te ponudniki, ki so vsi zelo podobno iz te zahodne ameriške tehnologije, zgodovinsko je to v bistvu ameriška tlačna vodna elektrarna, ki se je pol prinesla v Evropo, pa iz Evrope potem tudi v Korejo, pa Japonsko, to se v bistvu ta osnova je podobna, ne?
Tako da prav gotovo to poznamo in elektrarno v naslednjih 10-20 letih jaz pričakujem, da se bodo takšne elektrarne gradile po svetu in tudi pri nas. Ne. Je pa seveda zelo pomembno, kakšno dobavno, kjer dobavitelj bo uspel narediti dobavno verigo, ki bo lahko tudi slovensko stroko vključevala, tudi te ostale podporniki jedrske energije noter, ki se zbirajo v Sloveniji, ne samo industrijski, ampak tudi širši. Ne. Tako da, da potem tudi pridemo prek tega do tržišča v tujini. S temi produkti. Ne? A se na področju vsega, o čemer govorimo, ali pa nasplošno na področju jedrske energije, pa razvoja tehnologije, ki je spremna, a se kaže ali pa bo prišlo do kakšnega premika naprej ali pa do kakšnega do kakšne res velike spremembe, ali govorimo samo o evoluciji uveljavnih procesov, no tako? Govorim za 10, 20, 30 let naprej, a se kaj kaže, da bi se kakšne stvari v osnovi korenito spremenili ali evoluvira? Pod vprašanje fuzija. Fuzija je peta generacija, mi smo zdaj v tretji. Tako, ne, pa imamo četrto, imamo hitre reaktorje, ki bojo uspele bolj dober kurt gorivo, peta recimo fuzija. Ne. Zdaj, pri teh tretjih en izmed takih prebojev bo seveda, ena stvar je odnos javnosti, ne. To bo lahko spremenil malo. Druga sprememba je pa to izdajanje dovoljen. Zaenkrat je tako, da vsaka elektrarna, ki stoji na neki državi, je država odgovorna za izdajanje dovoljen. In je lahko elektrarna licencirana v Sloveniji, na Franciji, v Ameriki. Če je dobil licenco za obratovanje v Ameriki, mora še enkrat dobiti v Sloveniji. Ne? Nimamo tega, da bi bil en tako, ne vem, atest, ki bi bil valaven po vseh državah. Zdaj, če se bo naredil mednarodno, in to je zdaj ta na teh modularnih reaktorjih, ki pravi, da bojo narejeni v eni tovarni, pol bojo pa tok mehni, da se bo dal celo modul prepeljati na lokacijo pa postaviti. Tak modul bi bil recimo licenciran v Franciji, ampak bi ta licenca, ATS, kakorkoli že temu rečemo, veljala po vseh državah Evropske unije. Zdaj, če se bo to naredil v 10-20 letih, pol tukaj znamo dobiti preboj na tem srednjem delu, ne bojo te manjše elektrane zrinile velikih, ker te velike rabimo zaradi omrežja, bojo še nekaj časa delali, ampak druga področja bojo pokrile. Potem imamo tukaj te mikroreaktor, se omenil, to je tak prebojček. Ta fuzija pa ima še kar nekaj let razvoja, da pride res iz demonstracije do elektrarne. Ne? Kaj pa lahko obeta? Kaj je obeta pravzaprav? To bolj? Ne, obeta v bistvu... neodvisnost od recimo urana, nimamo, gorivo je bolj dostopno, ne? Pa večje elektrane so zaenkrat. Ne? Tukaj konkretno, a obeta rešitev za večno, še vedno to je jedrska tehnologija, to je jedrska tehnologija, ima sevanje, ima odpadke, gorivo je drugačno. Ne? Lahko obeta, da postanemo neodvisni od zalog urana. Ok. Se, ki pa niso tako mehne, mislim, urana je še zmeraj dosta, ni? Urana je dosti. Stroko zaenkrat ne skrbi. V Sloveniji? Je tudi v Sloveniji, ja. Mi imamo v Sloveniji za 40-60 let, če v Žirovskem vrhu je urana, ja. Recimo za obstoječe elektrarno, ja. V tem obsegu, ja. Ja. Tako da pomembno je, lej, razvoj, ne, se to je ena izmed teh sekcij. Jaz bi tukaj, seveda pomembno, razvoj rabimo, motivacija je, tehnologija brez razvoja nima prihodnosti. Ja, ampak če se zaprave rešitve, ne? Mislim, vsaj v tem trenutku, tako kot ste preomenili, če se zdon zmigamo, je to 2035, je neka prva rešitev, ki jo nujno rabimo. Mi damo odločitve zdaj, ne? Tudi zato, ker če je bilo pred 5 leti, ne vem, ali pa 10 leti, so bili 3 ponudniki, pa nobeni hotel na jedrske elektrarne graditi, zdaj imamo mogoče 5 ponudnikov, 6 na tem področju, ampak zdaj bi vsi imeli jedrske elektrarne, zdaj se dejansko postavljajo ljudje že v vrsto. Aha, vi ste pa 11, 12, 13 čakalni vrsti, ne. Tako da zdaj tukaj v Sloveniji pa dejansko moramo se zavedati, da če ne bomo se kmalo odločili, bomo ne samo 12 čakalni vrsti, ne, ampak... 40. A se tako Nemcem razmontirati pa sem prepelati? Ja, lažje je v Nemčiji elektrarno nazaj zagnati pa delati. Ne. Se hec v tem, da Nemci elektrarne, 6 elektrarne te, ki imajo 3+3, one dejansko dovoljenje za obratovanje kot jedrski objekt imajo. Sploh jim niso vzeli dovoljenje za obratovanje kot jedrski objekt. Ampak prav razumemo, ona tudi dela na nekem minimumu, ker mora delati, a ni tako? So recimo, ali so v hladnem stanju za ustavitev, ali pa v vročnem stanju za ustavitev, ampak je dejansko dela. Ljudje hodite v službo. Vse to in to jih stane, oni samo pač ne izkoriščajo. Nimajo dovoljenja za prodajati elektriko v mreže. To sem vzeli. Noro.
Kje pa imamo, a ima svet epicenter razvoja novih tehnologij in recimo, če rečemo, da za avtomobile, pa če zelo posplošem, da je to Nemčija, ali pa mogoče, da pa Tesla je pa ta prva malo zagnala ta res splošni interes za elektroavtomobile, pa oni kakšne stvari malo naprej pelajo. A imamo na vašem področju ali državo ali nek... Zdaj je v bistvu, včasih je bilo to zgodovinsko najprej Amerika, pa je bilo v bistvu Francija, pa Anglija, zdaj je Kitajska, ne? Epicenter, glede na število ljudi, koliko delajo, koliko imajo univerz tam. Mislim, glede na stroko tudi, ne? Glede na stroko, mislim, tam imajo 10,000 ljudi, 10,000 študentov vpisane samo na jedrske programe vsak let, ne? No, to me zanimajo. Amerika nekaj zaganja ponovno nazaj, predvsem na tem podjetniškem področju, to so tudi začele ne 5-10 let nazaj že, sistematično razvijati, pa Francija se je zbudila ne 4 leta nazaj. Kaj pa Kitajci obetajo razen tega, da ne, v tem trenutku saj zagotavljajo neko hitro montažo oziroma najhitrejši proces montaže pa postavitve? Ja, oni so dejansko optimizirali zahodne dizajne in so jih tudi nadgradili. Imajo pa tudi razvoj te četrte generacije, kar pomeni ponovna uporaba jedrskega goriva, recikliranje goriva, ne samo enkrat, kar, ampak večkrat. Ne. In tudi se deluje tudi pri fuzijskih raziskavah. Ne. Seveda. Kaj pa Rusi? Pri Rusih je, so tudi vse to, vse pelali, vsaj govorili so, da pelajo. Ne? Mislim, govorili so tudi še mrske drugega, tudi o tem, kako mogočen je vojaški ustroj. Nočem se sploh, nočem namerno dotikati vojne, ampak zdaj pač prihaja do tega, da ene stvari mogoče nadržijo. Ne? Rus, ali pa kdorko lahko mrske reče, ne? Vprašanje pa pol, kaj, koliko je res. Ne? Ja, oni imajo, jedrski program so imeli civilni skos razviti in so ga skos tudi pelali, no? Tako da jaz mislim, da imajo tudi te četrto generacijo razvijo, vem, da so začeli graditi jedrsko elektrarno hleno z tekočim svincem bizmutom, se pravi to taka, imajo tudi delujoče jedrsko elektrarno, ki je hlejena s tekočim natrijem, se pravi ta četrto generacijo razvoja oni imajo. Ne? Uh-huh. Kaj pa je to boljš kot voda? Prvič, če ti ne hlediš z vodo, potem imaš jedrsko reakcijo, ki lahko tudi več goriva izkoristi. Ne sem tiste 4%, ko to je povezan s tem tlačno-vodnim reaktorjem. Drugič, odvajanje toplote je veliko boljš. Tekoč natrij, tekoča kovina odnese še ful več toplote iz sredice reaktorja kot voda, ker ima večjo kapaciteto prenosa toplote. Ne? In ta dva faktore skup sestaviš in pol dobiš manjšo sredico, pa več moči. Volumsko še manjšo, ne? Uhum. Jaz bi se pa vrnil mogoče nazaj na tisto Rusijo, ampak čist z enega drugega vidika. Zaporožje, kakšno varnostno tveganje je v resnici tole, kar se dogaja tam? Zdaj, tukaj jaz večkrat povem, ne, ta jedrska elektrarna je velik manjša grožna kot katerkoli vojaški spopad. Karkoli se zgodi z njo, vpliv jedrske elektrarne na okolico bo manjši kot od eksplozij, bomb in same vojne. Tako da mene tukaj zdaj trenutno je v stanju hladne zaustavitve, se pravi reaktori so zaustavljeni, tudi temperatura je nizka, tlak je nizek, tako da tudi če pride do česa je možnost za izpust zelo mehna, ker je tlak noter ne mehen in ni tizga, ne, če je visok tlak, valjda lahko ven pihne, ne, če je nizek tlak ne more. Ker Černobil je bil na polnem delovanju takrat. Černobil je na polni moči, ja, pa brez državnega hrama. To moramo, Černobil je tako, kot bi primerjal, ne vem, danes avto na bencin ali pa avto na premog. Mislim, res, ne, takšna razlika. Ne. Tehnologija je ne sam tretja, druga generacija, tiste prva generacija. Uh-huh. Černobil je bila res zelo, zelo, zelo rudimentalna tehnologija, brez varnostnih sistemov. Tako da tukaj, to ni bomba. Jedrska elektrarna ni bomba. Ne. In z tega stališča ne povzroča grožnje. Je pa druga zgodba. Ne. Tukaj je, jedrska elektrarna je vir energije in danes ta vojna je tudi vojna za energijo v Rusiji. Ne. Tako da, če bi imeli več jedrskih elektrarn, verjetno bi bilo manj potrebe po vojni za plin, po vojni za prenosne poti na plinu, bi omogočali bolj stabilno delovanje družbe. Tako da tukaj nasplošno bi rekel, da jedrskih elektrarn prispevajo k miru, ne k vojni. Ne. Je pa Zaporožje, evo, nasred spopada trenutno ne, in je kot me skrbi zelo je, pa ne skrbi zaradi jedrske nesreče, ampak skrbi zaradi ljudi, ki so tam pa
Ja, kot neke borbe za strateško točko v bistvu. Ja, se jaz. Je, očitno je strateška točka. Ne? Ja. Ciril, imaš še kaj vprašanje? Ali počasi vzamemo grivne palce ven? Ne, mene ena stvar še zanima, se mogoče bo ne neprimerno, ampak mene pa čist zares zanima, prej sem omenil Fukushima, no? Oni so na obali oziroma v vodi, če jaz prav razumem, kaj so pa oni naredili pa, da zdaj tam stvari laufajo, oziroma kaj, kako so oni so se zaščitili, kako so se zaščitili pred naslednjim cunamijem, recimo, no? Konkretno. Mislim, v Fukushima je šlo narobe to, da je voda zalila generatorje in agregate, zgubili so zonalne napajanje in potem so bili brez elektrike. In brez elektrike, vroča elektrana brez elektrike, zgubiš hlajenje. Naredili so pa marsikaj narobe že prej. Oni so vedeli, da lahko cunami tam pride 10 metrov visok, pa niso imeli nasipov visokih 10 metrov, ampak sam 5 metrov. In poslovodstvo se je odločili, da ne bojo še povišali nasipov, zato ker to so stare elektrarne in bojo čez 3-4 leta zaprli. Dejansko so kršili, so rekli, verjetnost, da se bo zgodil cunami v 3-4 letih je mehna, počakamo, ne, tako da to osnovno varnostno princip so kršili. Niso šli po uni knjigci, ki smo pregovorili. Ne, niso šli. Ne. Niso tudi imeli neodvisnega nadzornega organa, to, kar sem govoril. Zakaj pa ne? A so tako posebej ali pa drugač ločeni ali je danes tudi kaj drugač? Koliko od Japoncev tega ne? Japonci so imeli tako zelo, to je zelo hierarhija, tako ka se reče, tako mora biti. Ne? In nekoč so rekli, upravni organ pač ni tako potreben neodvisen. Zdaj so ga potem po Fukushimi so v bistvu zaustavili vse elektrarne in prva stvar, ko so naredili, so neodvisni upravni organ, nadzorni organ ustanovili. Ga prej nisem imel. In so začeli za vse elektrarne zdaj nova dovoljenja izdelovati. Najprej so šli pogledati, a imate varnostno poročilo, a imate to pa to, a imate te pogoje narejene, uno pa drugo. Za vse elektrarne so šli gledati in tiste, ki so pol izpolnili ali pa so dvignili nasip ali katazga, ker bo treba narediti, so dobili dovoljenje nazaj za obratovanje. Zdaj, tam nazaj dela je 10 elektrarne že nazaj dela, ne, na Japonskem. Ali to 9 ali 11, zdaj ne vem točno. Ampak počasih nazaj zaganjajo, imajo pa dejansko cilj, tam nekje 25-50% energije v dolgoročni prihodnosti imeti jedrske, ostalo pa iz obnovljivih virov energije. Dr. Žagar, mene pa zanima, kdaj pa je vas to področje začelo tako zelo zanimati, da ste temu na nek način posvetili svoje življenje? Kaj je otroštvo ali bo kakšen dogodek, ki ste rekli, aha, tole pa meni fajn? Jaz sem študiral fiziko, ne? Da sem bila razne zadeve od... In na koncu, ko sem malo gledal, katere področje se bom usmeril, je bilo razvoj, recimo, gorivnih celic, je bilo takrat, bojo gorivne celice namest baterij, pa bomo imeli na ta način elektriko. Jedrsko elektrarno sem tudi poznal, nekaj smo imeli vaje tam. In potem sem šel v bistvu na konc faksa, kaj ne par mentorjem, kdaj bi imel ti diplomo pa to. In... se prav spomnim, ja, tukaj bi delal gorivne celice, tole boš meril ene pol leta, pa boš pa še pisal diplomo ene par mesecev, pa boš pol diplomiral. Jaz sem pa bil takrat že tako bi se rad poročil. Pa sem šel k drugemu, pa je bilo profesor Ravnik, ki je bil na reaktorju, pa rekel, ja, klelalej, gorivne elemente, bo treba zmeriti, koliko so zgoreli, pa boš napisal diplomo, to bo 2-3 mesece, bo fertik. Ja, sem zbral diplomo. No, to bi tist moment. Na koncu je vsega zelo enak. Ja. Ne, mene pa še nekaj zanima, ne? Recimo jaz pa Saša vem, da ima okay, preveč časa, pa se to ne zgodi pogosto, pa padaš v YouTube črno lukno. Jaz recimo dostkrat gledam recimo kako raketoplani, NASA, sateliti, teleskopi in tako naprej. A vi padete kdaj v kakšno črno lukno na YouTubeu, ki ni povezano z jedrsko energijo, pa vam je vseeno všeč, pa je povezano s kakšno drugo zanimivo tehnologijo? Zdaj na YouTubeu jaz sicer nisem toliko velik, ampak... Ali pa kakšen drug medij, ja. Ne, sej, zdaj, na spletu moramo iti več na medijih, ne, da je tukaj en izmed takšnih medijev, tudi ta jedrska.si, se pravi omrežje, kjer je nekaj se združujemo, podporniki ali pa tisti, kar razumemo ali pa želimo več razumeti o jedrski energiji. Ne. Dobar, eno je društvo jedrskih strokovnjakov Slovenije, ampak tam smo stroka, 200, 300, 400 nas je v Sloveniji približno članov, 300 pa še nekaj zdaj. Ampak za vse širše, ne, ka pa tako kot vaja, zanima jedrska, bi rad videli, je pa jedrska.si. In je tudi fajn, tudi nekaj blogov je pa portalov, tako da pejte še tja pogledati. Ampak iz tistega časih ja, na YouTube prijem, veš kaj me zanima, avioni. Kakšni? Evo nas, tovorni, potniški, lovski, ali kar vse? Lahko kar ugasnem, pa še enkrat pržgem podcast, pa gremo še gremo naslednjega. Ne, ampak res, kaj pa vas zanima? Lej, tiste...
Kako se je razvijala ta letalska industrija sploh v tisti fazi, ki je šlo blazno hiter naprej razvoj? To je konc... druge svetovne? Ja, takrat, ki je konc propelerskega pogona, začetek reaktivnih motorjev, vsi ti, una pa druga, to tam je tako, dva, tri video, ko keks pogledaš. Jaz sem prejšnji teden gledal prvi reaktivni lovc, Nemci so ga imeli, pa kako je pač bil to pol uspešen produkt, pa glih na konc, pa vse prepozen, pa tako naprej. Ja, ja okay. pa tisti, ki so pa raketni, pa ramjet motori, pa umi, pa to, ja, to, ja. Ej, super. Jaz nočem biti kriv za to, da se remont zamakne še za en dan. Ja, eno vprašanje, oziroma, eno vprašanje še ne, en, eno vprašanje še bom, ampak hotel sem pa res dati pohvalo, se ste že vi omenil projekt jedrska.si. Tudi jaz sem tam dobil še dodatno zanimanje za to temo in res super, super zadeve delate. No, vem, da ste skupina strokovnjakov, stojite za tem projektom, ne samo jedrskih, tudi medijskih in tako naprej. Ustvarjate super podcast, super vsebine, na Twitterju se vas najde, na spletni strani in res, res vsem priporočam, no, da dobite eno tako realno oceno stanja, sliko o jedrski energiji, linku bom odspodil zapiske, no, vse te zadeve, tako da res pohvale. To je super, ja. Tako da, da pol ne bomo sam po kakšnih teh avionskih YouTube-ih, ali še tukaj gledali. Ja, točno, točno. Res, res fajno vsebina. No. Smo za zadnje vprašanje. Smo. Kjer je bil vaš prvi avto? moj, ali kjer ga sem prvo vozil? Kato ne, vaš prvi avto, tak da je bil vaš. Diana. Diana, o, oh, evo, sem jaz sredil, da mora biti ena globja, ves. Kakšna posebna zgodbica z Diano? Ja, ko se recimo gre na Španovrha podoznega in Diana se fajn nagne v nagne. Ali pa dol čez črni kal. Okay. Ne, in je, to je fajn, ka veš, koliko se nagne, kdaj, a še drži, ne bo držal. Ne? Čutaš, ne? Čutaš, ja, reci. Tako da ja, da z blatnikom ta zadnjim desnim podrsaš. The best. Jaz si bom pa tale podcast zapomnil potem, ker je dr. Žagar povedal, preden smo stisnili rdečo tipko. Ja. Gre pa za točno te občutke, ste rekel, je hecen, ne? Ker ti v jedrski elektrarni premakneš un kolešček in povečaš moč, nič ne čutiš, pa čeprav povečaš moč za full power, ne vem, 4 jumbo jetov v trenutku, a ne? Ja, mislim, to je ni glih takole, je no, tak seveda, majhni ja. džojstiček, ki ja. Gre kontrolne palce gor pa dol. Ne, ne veš, ne? In dejansko je treba skozi trening, skozi usposabljanje, trenerje ali pa te, ki so tam stalno ponavljali, imejte v zavesti, kaj predstavljaš tole, to je tako, kaj bi te jumbo jete vozil, ne? Noro, noro. To se, nekaj zdaj, mislim, mislim, da imamo naslov podcast. ja. Dr. Žagar, najlepša hvala, ker ste prišel. Jaz sem se veliko naučil, pa vesel sem, da so se najbrž tudi tisti, ki poslušajo, pa da smo mogoče vzbudili zanimanje še koga za jedrsko energijo, pa nasplošno za razmišljanje o tem, kaj energija je, odkot prihaja, pa kaj se bo z njo dogajalo v naslednjih 100 letih. Ne? Moja želja je izpolnjena, jaz sem srečen. Oziroma, bom še bolj, ker bom mogoče, ker bomo dobili dovoljenje za kakšen obisk, Krškega. E, to pa, da dobrodošli, se pravi, da dejansko v elektrarni se da pridati, ugledati, imamo svet energije tudi v Krškem, kjer se da tudi probati, ne glih tak joystick, ampak en podoben joystick, čak je, tudi en manjši simulator, prav komandne sobe, kaj pa je konkretno kopija tizga joysticka. A gremo lahko zdaj? Gremo lahko skupaj. Tako da tam je, edin med remontom res, težko prijeti v elektrarno, ni obisko, ker sem rekel 247 je aktivnost noter in zdaj med 2000 ljudmi tam letat, pa še ne par febcov pasti to. kdaj je konc remonta? Prvi dan smo tam. okay. Super. Super, dr. Žagar, najlepša hvala. Ej, hvala za bilo zelo fajn, prijetno, tako da. No, super. Hvala tudi vam vsem, ki ste poslušali. Čau. Hvala. Kakšen krasen pogovor. Ej, da zgo fajn. Jaz samo čutim, da bi lahko še kaj nadaljevali. Ne, se meni je bilo to strah. Hiter zaružiš, a ne? Ja, ja, ja. Zdaj, jaz sem mislil, da to eno uro trajal, da smo naredili eno uro pa pol. Evo, uro pa pol. Veš kaj, hiter gej. Jaz sem pa tele dve palčke slikal, oziroma tale dva. Ja, jaz bi tudi.